Hej, evo, glih, ker sem odvodil večer zvezd. Zame je bil to večer sanj, zaradi tega, ker sem bil v istem prostoru z samimi mojimi junaki, ki jih vsakodnevno občudujem. Tako da malo si pogledajte v tem videu, kako je potekalo vse to, kako je izgledal večer zvezd, pa tudi v tem videu, kako sem delal s kineziologom prve vaje, prvi test in pa še podelitev pokala Slovenija amaterjem. Vse v enem, poglejte si in se gledamo naprej. S fanti iz Human Performance Centra smo se odločili čez zimo dodati treningom tudi vaje za moč. Zato sem šel na en tak test k kineziologu Simonu Potokarju. Test je namenjen temu, da odkrije, kako so določene mišice razvite, kje so slabosti, na čem je potrebno delati. Simon mi je vaje najprej pokazal, pol pa sem to izvajal do odpovedi. Zapisal si je število ponovitev in glede na rezultate bom potem 2krat na teden obiskoval fitness in dobil vaje, ki bodo dodatno okrepile moje mišice ter posledično pomagale moči pri kolesarjenju. Začela sva z vajo za zadnjo ložo. Uporabila sva klopco, na katero sem oprl peto ene noge, drugo imel v zraku ter leže spuščeno glavo dvigoval bok. Lahko spustimo bok do tal, ampak ne počivamo, gremo takoj naprej v dvig. Ponovimo za vsako nogo. Druga vaja je potestirala moč kvadrov, zato sem z eno nogo začel na klopci ter se z drugo počasi spuščal proti tlom. Rahlo nagnjen s trupom naprej. Tal sem se samo na hitro dotaknil in ponovil, spet do odpovedi. Ponovno ponovimo na obeh straneh oziroma z obema nogama. Naslednja vaja ni šla do odpovedi, ampak me je Simon podrobno opazoval in že iz tega naredil določene zaključke. Poskušal sem se počasi usesti na klop, s tem, da je ena noga rahlo dvignjena. Sledila je variacija stranskega plenka na klopi, tako imenovani Kopenhagen test. Tukaj obstaja več možnosti, jaz sem delal z iztegnjeno nogo. Torej, stranski plenk, iztegnjena noga na klop, druga priključi ter do odpovedi. Targetiramo premikavke kolka. Še zadnja testna vaja je preverila moč mečnih mišic. Stopimo na klop ter se nato enonožno dvigujemo ter spuščamo na prstih ter pri tem poskrbimo, da gre peta dovolj nizko. Simon si vse skupaj zabeležil in mi bo zdaj oblikoval program vaj in to bomo tudi posneli, da boste imeli na voljo za ogled. Tudi na dan testa sva na koncu naredila še mini trening, recimo za kvader odmikavkov kolka ter zadnjo ložo. No, v vmesnem času je bil čas tudi za podelitev priznanj in medalj ob koncu sezone pokala Slovenije za amaterje. Zbrali smo se v hotelu Ribno, kot vidite, nas je prišlo kar precej in sledilo je lepo druženje. Nagovoril nas je tudi predsednik Kolesarske zveze Pavel Marđonović. Potem pa lepo po vrsti kot na dirkah, po kategorijah najprej razvrstitev v vzponu. Razvrstitev se točkuje celo leto na določenih vzponih pokala Slovenije, seštevek pa predstavlja 6 najboljših uvrstitev. Sam sem v kategoriji B končal na drugem mestu v družbi Mitje Černeta, na tretjem in Patrika Mikeca, ki je zmagal v razvrstitvi. Ni manjkalo fotk in čestitk ter seveda dobre volje. Nisem pa vedel, da obstaja tudi skupna razvrstitev, torej skupni seštevek vzponov, cestnih dirk ter kronometra. Sam sicer ne tekmujem v vseh disciplinah, a je očitno seštevek vzponov in ene cestne dirke bil dovolj, da so me na presenečenje poklicali na skupno 5. mesto v tej sezoni. Zdaj, ko mi je še malo bolj jasen način točkovanja, se mogoče naslednje leto potrudim pobrati kaj več točk tudi v različnih disciplinah. Sledilo je sproščeno druženje in večerja, skratka, lep zaključek dolge sezone še na ta način. Zdaj pa še vrhunec, vsaj zame. Skupaj s Floro Emo Lotrič so mi letos zaupali vodenje prireditve Večer zvezd, kjer Kolesarska zveza podeli nagrade najboljšim kolesarkam in kolesarjem sezone. No, Robi, zdaj, ko so pa vsi uradni nagovori končani, bi te pa jaz rada nekaj vprašala. Aha, že prihaja kritika, tako je, ne? A nismo bila mi pa zmenjena, da sta danes lepo oblečena, pa v lepih čevljih? Flora, to so moji najdražji čevlji. Karbonski podplat, zračni, 150 gramov, pa še step lahko odplešen. Čista eleganca, ni? No, v redu, potem bomo nocoj športno elegantni. Tako, ker tudi eleganca mora biti aero. Naj ti bo, ampak si bomo pa danes vseeno vzeli čas za naše kolesarje in ne bomo
slišali o štoparicah in ovadih in tako naprej. Prav. Ja, in si vmes privoščili tudi kakšno glasbeno minuto, kaj ne? Flora, oder je tvoj, za začetek nas zapelji po cesti, ki nas pelje na sam vrh. Nagrajenke in nagrajenci so bili sami znani obrazi kolesarstva. Zato mi je bilo v veliko čast, da sem lahko prebiral obrazložitve ter postavil kakšno vprašanje vsakemu izmed njih. In res, v slovenskem kolesarstvu trenutno gre vse dobro od rok. Ali še mogoče bolj natančno od nog. Flora, eno vprašanje zate. A veš, kaj imajo skupnega enduro, eliminator, gravel in cestno kolesarstvo? Mogoče kolo? V bistvu niti to ne, ker so okviri različni, imajo pa skupno to, da na sedežu sedi slovenski talent. Naslednje 4 nagrade dobijo kolesarji, ki so svoje dosežke dosegli v popolnoma različnih disciplinah. Vsekakor večer, ki mi bo ostal v zelo lepem spominu. Tudi po druženju, ki se je kasneje zelo lepo razvilo in smo poklepetali o marsikateri stvari ter tudi naslednjih izzivih ter ciljih. Če si slišala, Tadej ni omenil nobenega klanca, ki bi ga želel videti na trasi, veš, kaj to pomeni? Da nima najljubšega, ki je v bližini? Ne, to pomeni, da se Tadej ne boji prav nobenega vzpona. Ja, naši fantje niso postali samo junaki iz pravljice o Mavrici, ampak so poskrbeli, da so se na modrem nebu izrisale tudi zvezde. Za neverjetno ekipno delo, tako v svetovnem kot evropskem naslovu, nagrado za posebne dosežke dobi moška cestna reprezentanca. In zdaj bodo spet na vrsti treningi ter nove dogodivščine. Zato spremljajte kanal še naprej in se gledamo! Me zanima, a si se že kaj naučila o FTP-ju, o gradlu, o fit zonah? A veš kaj? Jaz sem vsako leto tukaj, da se kolesarji lahko enkrat za spremembo v miru usedejo, pa ne na kolesarski stol. Dobro, to priznam, to je večer, ko kolesarji končno počivamo in se tam ne pogovarjamo naprej, kdaj bomo jutri spet trenirali.